Ta edinstvena lastnost in tudi, da sem jaz pač začela razmišljati. In seveda ena od bistvenih prednosti je, zdaj že znamo, zdaj je to že na mnogo načinov potrjeno, se pravi, če razmišljamo o zemlji, pa razmišljamo o tom, ki bi šteli na zemlji vzgojiti hrano, ker je zdrava, je osnovno najpomembnejša stvar, ne je to, koliko hranil ima, pa koliko vode ima, to je vse pa kakšen peha, to je vse važno, pa najbolj ključen element zdravih tal je to, ko so živo, koliko mikroorganizmov koristnih in glif vsebujejo. Da nema veze, koliko ti namečeš hranil na njo, če nema mikroorganizmov, ki to pretvorijo v takšno obliko, ki lahko rastlina vsrka, če nemaš simbionskih glif, ker z koreninami tvorijo nek ekosistem, pa rastlini omogočajo, ki preživi deževne in sušne dneve in vse to, vse hranila so prilično, pa vse drugi pogoji, ki jih tako umetno ustvarimo, so prilično sena. Izkaže se tudi, ker če nemaš vseh teh pogojev optimalnih, poskrbiš pa, ali naseliš, ali pa že imaš življenje v tleh, se pravi, ali pa neguješ mikroorganizme in glive v tleh, se vsi drugi pogoji sami uredijo. Recimo, znamo za primere njiv, kjer so bile po konvencionalni pridelavi za kisane, revne in to. In da modri par kmetov se je odločilo, ker ne, da oni to apnili, pa še to, pa ovo delali, ampak enostavno naselijo efektivne mikroorganizme in izkazalo se je, ki v leti dveh, se pravi, no, da začnemo razmišljati o malo takšno načini ravnanja s tlemi, te je dobro znati, ga nega instant rešitev, ne, nega to, ko ti gnes nekaj vržeš gor in vjutru, da je že vse noč, ne. Treba je razmišljati malo trajnostno, treba je razmišljati o efektih, ki jih vidimo čez eno leto, dve leti, pet let, to je tisto, ko leko trajno računamo, ko da nekaj izbokšalo. In recimo pri zakisanih tleh, če daš mikroorganizme gori, ker jih same fermentirajo, fiksirajo dušik, sekundarne metabolite tvorijo, pH tal se brez apnenja popravi sam v roki dveh let. In takšen tudi ostane, če negujemo seveda to življenje, ko smo ga dodali, če te idemo pa pesticide potresemo pa vse popijemo, ko smo gor dali, te seveda ne smo kaj dosto napravili, ampak če te v skladi s tem naprej ravnamo, te pa je to to. In oglje je recimo z vidika glih to, ko neguje življenje, se te mikropore, v katerih sem prej gučala, te so tudi idealen kraj, kamor se mikroorganizmi naselijo. Te so glih takšne velikosti, kako če človek se recimo za sebe izgradi nekaj takšno, to je tista mikropora za bakterijo. Ona se to najde in ustvari leko idealne pogoje za življenje in tudi to pridejo recimo podnebne spremembe, ali ful sušo, ali ful dežo, ali ne vem, pridejo škodljivci in tako naprej, je bakterija tam zaščitena v tisto mikropori, njena mikroklima ostane ista in ona da je preživela in da svojo funkcijo naprej opravljala, se pravi, da je napravila fosfor topen in dostopen rastlinan, da je fiksirala dušik, ona da vse svoje funkcije naprej opravljala, zato kad je tam zaščitena. Tako, to je ena od ključnih sestavin, poleg toga, ki seveda tudi sicer hranila dejansko veže in zadržuje in vodo, tudi to je od oglja bistvena lastnost. Zdaj pa, da smo mi začeli, se pravi, da sem gesto ugotovila, sem pravi, evo, to je pa za te odgovor končno za skoraj vse te gobe, ko jih mi poznamo pri tleh. In smo začeli to precej intenzivno proučevati. In prva stvar, kjer smo se naučili, je, ka oglje, če ga imamo takšnega surovoga, ne, in če ga takšnega v tla damo, je ne najboljša ideja. Zato, ko da damo oglje, pač takšne prazne luknjice bi pravi, se pravi, te prazne pore v tla, da je v tleh tudi najprej vezalo vsa hranila, pa vse tam, ko že imamo. Ko sicer je ne slaba novica splošno, ampak če tako napravimo, bomo vedno najprej opazili, ker rastline malo zastanejo v rasti. Zato, ko so se hranila najprej vezala,
pa da se te počasi začelo sproščati. Tako smo se naučili, kaj čiščemo oglje uporabljati za tla in ne to napraviti, treba je najprej oglje z nečem zmešati. Se pravi, te luknjice najprej iščemo z nečem napolniti, ko iščemo tla vnesti. To so ponavadi hranila, vlaga, pa kakši pametni, fajni mikroorganizmi, pa spore kakših dobrih mikoriznih glih. In zato mi pač smo te razno razne postopke od kompostnih čajov do ne vem česa smo vse sprobavali, kako aktivirati zdaj te to. In to mi se zdaj te pravi aktivacija, ne, zato je to oglje aktivirano. Se pravi, ko nekaj v te pore že naseliš, preden daš v tla. In mi smo, zato ko smo pač tam poleg imeli tudi kompostarno, smo aktivirali z kompostom iz rastlinskih ostankov. Prekrasno. Smo aktivirali s kompostom, poleg toga pa eden od večjih problemov po svetu, ki se pojavlja pri tleh, je demineralizacija. Se pravi, ne samo, ko so tla revno shranili, so zelo revno tudi z minerali. In to se tudi v hrane, največji upad je bil v vsebnosti ne toliko proteinov, pa ogljikovih hidratov, ampak mineralov in vitaminov. In zato mi dodajamo v to oglje tudi zeolit. Ko pride en širki spekter mineralov, ker bi naj bil v tleh, pa ker ga več nekaj. Par ne v takših koncentracijah, ki bi rastline imele prav toga. In te dodajamo še združbo efektivnih mikroorganizmov, ko je to 80 različnih vrst bakterij, ki so koristne v tleh, to dodajamo. In te vse štiri sestavine zmešamo z ogljom in pistimo, pač dobro mehanično premešamo in pistimo en mesec, ko se te mikriči lepo pridno in varno naselijo vse te pore in te je to idealno za uporabljati v tleh. Načinov, kako se to uporablja, je mnogo. Pri teh načinih je dobro imeti v glavi dve stvari. Prva je to, ko oglje je najboljše davati tam, kje imajo rastline največ od njega in to je pri koreninah. Se pravi, ena opcija je, ko se ga pač po čiščemo splošno stanje tal izbokšati, je najboljše, ko se ga potrese po površini nekšne gredice in plitvo vdela. Če pa nemamo kritično slabih tal, je pa boljše, ko se jih devle kar sadilne jamice. Tam gdje pač te to korenine kasneje, se pravi, gdje da je rastlina imela največ od toga. In pri uporabi oglja je dobro imeti tudi v mislih to, ko preveč, mislim, oglje je super, pa mislim, ni da ni čudo, ko leko napravi s tlemi, pretiravati je pa tudi najdobro, zato, ko rastline so v naši zgodovini, pač odkar so na našem planeti, bile mnogokrat izpostavljene požarom in imajo en takši, kako bi človek to mi pravil, rastline so zelo pametne, ne? In one imajo en takši mehanizem vgrajen, ker če zaznajo, ker okoli njih požar se zgodil, te zastanejo v rasti in ne da ona je crknila, ampak čakajo, ker do ugodnejši pogoji za rast. In to je približno to, da preseže manjih 30% oglja v njihovih koreninah, te one mislijo, ker se je nedavno zgodil požar in čakajo, ker do prišle boljše pogoji in pravi, ne posišijo se, pa ne crknejo, ampak ne delajo aktivno na rasti, zato ker čakajo boljše pogoje. Ne? Ker v naravi je to od požara do rodovitnosti ne je bilo v roki enega meseca, ampak kakšnih let. Ne? Tako, ne je za pretiravati. Se pravi, če gledamo nekak volumske procente, tam med 10 pa 20 procentov, da neka sedimo ali pa presajamo, je tisti optimum. Kad dodajamo oglje, več že pravim se včasih leko, oziroma če opazite to, ko se vam zgodi, ko rastline slabše rastejo, kot pa ste mislili, te ste pretiravali, pa te samo dodajte malo obične zemlje, razrečite to oglje okoli korenini in do rastline, pa misle, juhu, pa so dobri pogoji in bomo veselo rastli naprej.